Dobrodošli tudi na Škrabčevi domači, tukaj Hrvači, ki vam bom jo pa predstavila. Seveda vas lepo pozdravljam tudi v imenu mojega direktorja Janeza Škrabca, ki mi je prav posebej naročil, da lepo pozdravim in vam zaželim prijetno bivanje, čeprav vem, da je kratko in da sem pol dneva tukaj v Ribnici in verjamem, upam, da boste imeli lepo vtise. Skratka, Škrabčeva domačija je stara domačija družine Škrabec, oziroma Škrabcu vam ne razlagala, ne. In Škrabci so se tam nekje v prvi polovici 19. stoletja preselili iz vasi Škrabče, iz Blok, ne, sem v Hrvačo. In so pravzaprav tukaj bivali in delovali do druge svetovne vojne. Na to so se preselili, se družina preselila v Rivenco, domačija je pa samevala. In približno 15 let nazaj je imela tako podobo, kot tale hiša. Bila je povsem ohranjena, ker ni nihče noter živel, ker ni nihče prenavljal in posodabljal, a hkrati je samevala in propadala. Nekar se je moj direktor Janez Škrabec odločil, da bo zaradi same vasi, ne, ker je zelo ponosen zaradi vaščanov, zaradi ribance, zaradi ribanške tradicije, predvsem pa zaradi svojega prednika, ne, pra strica, odločil se je, da bo celoten kompleks postopoma prenovil. Jaz mislim, da je fajn prenovljeno, ceno boste dali pa vi, ko boste vse videli. Prvi del je ta tako imenovani stegnen dom, mislim, da je vam že Ribenčan Urban vse razbožil, ne. Prvi del je zelo tipična hiša tukaj v Hrvači, mogoče je bolj sločil v Donovski nižini, ker vem, da je bilo nekaj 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 Milenko Liculu, ki je oblikoval celostno grafično podobo, ne, in je dal noter petelina. In potem so se vsi etnologi razburjali, jaz sem še pokrovačil, vsi se petelini tako ponosno sprehajali tukaj po pravi gospodari, ne. In ga je zato dal noter, ne izkašen te naveze in mitologije. In to je pa naredil Mirko Bratuša, če ga poznate. Zelo mačistično, ne. Kliče je bilo mu dnevo, ne. Malo s kumarom. Ja.